Gledate Temo dneva na Novi24TV. Z vami je Aleksandra Jug. Huda zaušnica ministrici Bobnarjevi. Vlada namreč ni dodelila polnega mandata generalnemu direktorju policije Boštjanu Lindavu. Vlada je za šefa direktorata za obrambo na predlog obrambnega ministra Marjana Šarca imenovala Rolanda Žela, ki je bil v času vlade Marjana Šarca direktor družbe TS Media, ki izdaja Siol. Niso pa polnega mandata dodelili generalnemu direktorju policije Boštjanu Lindavu. S predlogom za to je notranja ministrica Tatjana Bobnar propadla. Če direktor nima polnih pooblastil, je nanj laže vplivati in se ga je tudi laže znebiti, če ni pridan. Kot poroča N1, naj bi bil razlog nasprotovanje premijeja Roberta Goloba. V njegovih krogih Lindavu in s tem posredno tudi Tatjani Bobnar očitajo, da nista očistila policije. Neimenovanje Lindava v polni mandat je po navedbah dnevnika že druga poteza Golobove vlade proti vrhu notranjega ministrstva in policije. Prva je bila Golobovo ustrajanje pri oblikovanju skupine za varovanje, ki deluje neposredno pod okriljem generalnega sekretarjata vlade in ne v okviru policijskega centra za varovanje in zaščito. Ker bo zaradi referenduma potrjenega zakona o vladi potrebna reorganizacija vlade, pa se odpira vprašanje, ali bi lahko premier Golob ob tem predlagal tudi zamenjavo ministrice Bobnar. Naš gost je Anton Olaj, nekdani generalni direktor policije. Hvala, da ste prišli in ste udeležili tega pogovora, gospod Olaj. Hvala tudi vam za vabilo. Pozdravljeni. Ali še spremljate dogajanje v policiji? Iz medijev spremljam še vedno dogajanje v policiji, pa seveda tudi po tako dolgoletnem delu v tem sistemu, celotno kariero, me še veliko, sem ohranil veliko stiko z nekdanjimi kolegi, tako da se tudi večkrat slišimo, tako da sem na nek način relativno dobro seznanjen z trenutno situacijo v policiji, ja, bi lahko rekel. Ne glede, koliko je tema lahko politično občutljiva, so vsekakor ilegalne migracije neki pomemben razlog, da se pomembno število operative na terenu ukvarja predvsem z administrativnimi zadevami popisovanja ilegalnih migrantov in vsega ostalega, kar v nadaljevanju sodi. Moštvo je zelo obremenjeno, tukaj ni vprašanje. In seveda na ta račun se manj ukvarjajo ali pa nimajo dovolj časa se ukvarjati še z ostalimi segmenti policijskega dela, kot je raziskovanje kaznivih dejanj, kontroliranje prometa. Se pravi, več kakor sicer bi bilo to normalno potrebno. Jaz mislim, da se bo to odrazilo tudi v raziskovanju, ki se sicer letno merijo. Jaz upam, da bo javnost bolj prizanesljiva, kot je bila s policijo v času mojega vodenja. Tako da trenutno stanje je predvsem stanje velike obremenjenosti. Zdaj, če se bo dogodilo, da Hrvaška pač vstopi v šengensko območje, bo nedvomno en del policijskih sil mogoče sprostiti za njihovo delo v notranjosti, seveda še vedno bo ostal pomemben del, ker zadeva ilegalnih migracij potem znotraj države. To je mogoče videti neki svetlo, bom rekel neki svetel trenutek v tej zgodbi. Mi smo na ta vstop Hrvaške v Schengen na nek način čakali in računali vrsto let. Zato je tudi bilo v nekem obdobju manjši vpis študentov v policijsko šolo in naprej je res v nekem obdobju mogoče glih takrat, ko sem jaz bil v funkciji generalnega direktorja, da smo se soočili dejansko z nekim precejšnjim mankom policistov na terenu in da smo za veliko truda dosegli, tukaj nam je tudi minister za notranje zadeve močno pomagal, da smo uredili vse formalne in administrativne možnosti, da povečamo vpis letni vpis študentov na višji policijski šoli na 300 ali pa celo lahko nekaj več. Tako da bi uspeli tam manko
v čim krajšem času nadoknaditi. Tako da, rečeno, nismo jamrali, ampak smo iskali rešitve in zagotavljali učinkovitost dela. Jaz sem se več zahvalil že moštvu policije in ožjim sodelavcem za dejansko velik trud, ki so ga vlagali v vseh teh izrednih situacijah, ki je obeleževalo tisto leto 2020-2021, ki vemo pač bila je čas epidemije. Slovenija je predsedovala svetu Evropske unije, to so bili taki veliki varnostni izzivi, katere smo v vseh teh težavah očitno, na to sem ponosen, uspešno obladali in zagotovili ljudem visoko stopnjo varnosti. Poglejte, ta stopnja varnosti je temeljila predvsem z preventivnim delom policije. Mi še v bistvu, če bo nekdo se lotil statistike rezultatu dela policije za vrsto let nazaj, recimo 20 ali pa 15, bo gotovo, da smo zelo malo kaznovali. Predvsem smo opozarjali, veliko se pogovarjali z ljudmi. In mislim, da je tudi to bil en pomemben razlog, da so ljudje spoznali, da smo v bistvu policija ljudi in ne nekoga drugega. In da je tudi tisto, bom rekel, neko mnenje o negodovanju oziroma ljudi do policije, da smo popravili oziroma obrnili trend že v začetku januarja na vzgor. Se pravi, trend zaupanja v policijo, kateri je začel padati leta 2018. Ne bom se spuščal to, kdo je bil takrat generalni direktor ali pa direktorica. Ne? In je padel v bistvu ne, do leta, bom rekel, 2020-2021. Ker smo ta trend uspeli ustaviti in ga obrniti na vzgor. Tukaj pač jaz sem na neki novinarski konferenci mogoče nespretno povedal, da sem na nek način zato tudi s prstom pokazal na medije. Dejstvo pa je, ne, da je bila policija v času mojega vodenja deležna vrsto izredno negativnih prispevkov v dominantnih medijih. Ne. Tako da izpostavljali so se predvsem tiste negativne situacije, pozitivne so pa nekako se prezirali. No, kakorkoli že, mi smo z našo, bom rekel, strategijo se obračali neposredno na ljudi, bili preventivni. Tako da policijo sem zapustil v dobri operativni kondiciji in sem mojem nasledniku, kdorkoli že to bo, a ne zaželil uspešno delo. Ne, če ne bodo spreminjali bistveno koncepta dela, verjamem, da bo ta stopnja zaupanja še naraščala. Zdaj, biti preventiven in kljub temu zagotavljati visoko stopnjo varnosti. Ministrica je dejala, da bo azilno politiko obrnila na glavo. Začelo se je s podiranjem ograje na meji. Kako komentirate? Jaz sem se v tej zvezi sicer javno oglasil na družbenem omrežju. Do te odločitve sem bil kritičen. Še zdaj sem kritičen. Namreč ograje na meji oziroma začasne tehnične ovire so bile tam postavljene z določenim namenom. Zato so obstajale pač neke študije, analize, ki so v varnostnem segmentu nam sporočile, kaj lahko storimo, da v bistvu ta vdor tujcev na ozemlje Republike Slovenije zmanjšamo. Ne. Tako da zdaj to odstranjevanje ograje oziroma se to dovolj, bom rekel celo, sama naznanitev spremembe politike na nek način odprtih vrat, brez meja, je seveda spodbuda tihotapcem teh ilegalnih migrantov, vedoč, da Slovenija ni več, bom rekel, tako stroga do pojavu vdorov na območju Republike Slovenije in da lahko neke tihotapske poti preusmerijo ali pa preverjajo čez Slovenijo, ki je s tem postala na nek način za te tihotapce manj rizična. Tukaj je seveda potem pomemben problem z Republiko Italijo, kjer se kaže, da bo tudi prišlo do spremembe politike na tem področju. Kolegi iz Italije bi znali to mejo svojo bolj varovati,
Kar pomeni, ne, da te legalni migranti, ki zdaj pridejo v Slovenijo, ne bojo potem, ko se oskrbijo v azilnem domu, preoblečejo, nahranijo, zdravniško gledajo, popišejo in so potem svobodno sprehajajo po Sloveniji. Ne. In Slovenijo tudi zapustijo, je ilegalno zopet ne, da bo ta možnost manjša. Ne. In to je tisto, kjer se omenja, da bo prišlo do nekega migrantskega žepa. Ne. Zdaj, mislim, da ministrica, ministrstvo in policija je bila na obisku, mislim, da občine Ilirska Bistrica, kjer so se pohvalili, da ne beležijo kaznivih dejanj v zvezi z migranti v zadnjem obdobju, ne, kar je sicer krasno, zelo dobro. V bistvu se bo problem bolj kot na sami meji stopnjeval v notranjosti države, predvsem v Ljubljani. Ne. V Ljubljani, kjer bo ta koncentracija teh ljudi, ki bo iskali nove priložnosti za prevoze naprej in tako naprej večja, pri tem pa seveda bodo tudi prišli v neke skušnjave z drugimi kulturami in tako naprej. Tukaj vidim predvsem varnostne težave. Te kolegi recimo konkretno na policijski upravi Ljubljana ali pa še bolj konkretno policijska postaja Ljubljana Vič bi znali povedati, ne, da je pač problematika bolj pereča, kot je včasih bila, ne. In da je to varnostni zalogaj, varnostno problematično in se to ljudje tijo, ne. Ker to ni samo štika, koliko je več kaznivih dejanj, koliko je več prekrškov, ampak tudi občutek varnosti, koliko so mi ljudje počutimo varno. Namreč, se pravim, sama varnostna ocena izhaja iz tega, bom rekel, iz neke statistične varnosti in pa občutka varnosti. Ne. Tako da jaz upam, se nadejam, jaz sem tudi večkrat javno pozval kolega državnega sekretarja Lobnikarja, da pa le poskušajo nekako pretehtati te svoje odločitve, te svoje spremembe na nek način, da bi se to čim manj odražalo v občutku varnosti v Sloveniji. Glejte, vlada spet ni imenovala generalnega direktorja policije v stalni mandat. Boštjan Lindav je spet VD za nadaljnega pol leta. Nekateri mediji pa poročajo, da naj bi bil razlog nezadostno čiščenje policije Janševih kadrov. Kaj to pomeni? Ja, v bistvu, da ne poznam dovolj ozadja, zakaj je do tega prišlo. Mogoče iz nekih izkušenj, bom rekel, glede raznih imenovanj na sejah vlade, lahko v prvi fazi sem pomislil, no, da je mogoče kakšna administrativni razlog in bo mogoče pa imenovan na naslednji seji ali pa na eni od naslednjih sej, ne vemo. Ne? No, ampak glede na zdaj neki javni odziv tudi same ministrice, pa nekako je razumeti, da so pa neki vzroki tudi vsebinski, ne samo administrativne narave. Ne. Zdaj, če to, kar je portal N1 oziroma medij N1 zapisal, katerega so povzemali tudi drugi mediji, če je kaj na tem zdaj res, sem izredno negativno presenečen, že samo uporaba termina čiščenje, veste, to me spominji, vsaj mene osebno, na neko čiščenje takratne jugoslovanske ljudske armade, sicer v državi Hrvaški, kjer so čistili Vukovar, vemo, kaj je to pomenilo. Ne? Se pravi, neko čiščenje pa pravna država absolutno ne gre skupaj. Ne? Ne gre skupaj, ne? Tako da daje neki občutek, da namesto, da bi se ukvarjali z organizacijo dela, z zagotavljanjem čim više stopnje varnosti, da v bistvu prednost posvečuje predvsem iskanju nekakšnih razrednih sovražnikov ali pa ideoloških ljudi, ki drugače menijo. To me močno negativno preseneča. V pluralni družbi smo ljudje, ki mislimo različno in prav je tako, vse zato pa smo pluralna družba. Prednost bi treba seveda profesionalnosti, učinkovitosti dela. Tako da je to me zelo negativno preseneča. Jaz upam, da je to mogoče ne drži, tako kot je zapisano, da vendarle so razlogi kakšni drugi. Vam očitajo, da ste policijo politizirali in da sedaj potrebuje depolitizacijo. Kakšen je vaš odziv na to? Ja, to je bila neka mantra, ki so jo začeli, bom rekel, mediji, predvsem zopet, bom rekel, dominantni, ponavljati takoj z mojim nastopom dela.
Jaz sem takrat že večkrat javno pojasnil, lahko zgolj ponovim zelo na kratko, nikoli nisem bil član politične stranke, na nobenih volitvah nisem sodeloval, nisem politično aktiven, nedvomno, da so to v mediji preverili in ugotovili točno to, kar sem vam zdaj povedal. Ne? Jaz sem bil karierni policist od leta 1981, ko sem zapustil takratno kadetsko šolo v Tacnu in ta policijski poklic sem s ponosom upravljal do upokojitve. Tako da jaz imam o delu v policiji izredno dobre izkušnje, predvsem v kriminalistični policiji, ker sem v tem celotnem obdobju delal 20 let, ali pa bolj točno 20 let in en mesec, celo to se spomnim. Ne? Tako da imam veliko kolegov še vedno, ne, ki so aktivni v teh vseh službah ne? In se včasih radi spominjamo teh časov in naših kriminalističnih uspehov, ki so bili in na katere sem ponosen, no, ker smo skupaj v bistvu dosegali neke take rezultate. Torej, politizacijo sem jaz takrat že tudi zavrnil in je tudi zdaj še zavračam. Jaz sem moje delo je bila izključno strokovne narave, tudi še kot sem bil državni sekretar. V bistvu mi je bilo dodeljeno predvsem delo v zvezi z reševanjem romske problematike. In mi je zadnjič oziroma nekaj dni nazaj me je močno presenetila izjava predsednice državnega zbora, gospe Urške Klakočar Zupančič, da tiste načrt, se pravi načrt za Rome za leto 2021 do leta 2030 je dober, pa da se sicer ne izvaja med ministrstvi. Ne. Namreč skupaj z župani smo v tej vladni skupini, katero sem vodil, s precej truda in z veliko pomočjo županov, priznam, uspeli spremeniti neki koncept načrtovanja tega dela v zvezi z romsko problematiko. In rezultat tega dela je bilo pač ta načrt, nov načrt za Rome, katerega pa po moji oceni treba še dopolniti. Ne? In tukaj bi jaz močno priporočil, ne? Da bom rekel se tukaj vzame kot neka dobra podlaga predlogi županov Jugovzhodne Slovenije, ki so v bistvu dodali še neke dodatne predloge, pa takrat v času mojega vodenja, te, bom rekel, medinstitucionalne delovne skupine vladne niso šle čez, čeprav smo se močno trudili, da bi kljub temu to še dodali v ta načrt in v bistvu to romsko problematiko v nekem obdobju 5-10 let kot neka vzorčna država spravili iz nekega dnevnega reda, da je to problem, ne? Da so Romi pač populacija, ki sobivajo dobro z nami. Ne? In tukaj me veseli ugotovitev, bom rekel tako, te delovne skupine, ki je bila zelo raznovrstna, potem skupnosti občin, ki je sodelovala, štartati bi mogli z samo vzgojo, od osnovne šole naprej in tako naprej in tako naprej. Tako da vse to smo v tem načrtu zapisali, tudi konkretno roke opredelili. Je pa res, da tudi to, kar je tale predsednica državnega zbora povedala, da smo se soočili s tem, da nekateri resori, nekatera ministrstva, nalog, ki so jih imele po tem načrtu, niso dovolj zauzeto upravljali. In takrat ali pa dokler smo imeli predsednika vlade, ki je v bistvu, če bi prišel do njega glas, da neko ministrstvo nad nekem takem pomembnem ali pa občutljivem segmentu ne opravlja svoje delo, ne, bi gotovo vprašal, zakaj je temu tako. Ne. In zadeva se je v bistvu čez noč spremenila, ker naenkrat so bili ministrstva zelo kooperativna in zelo se je delalo. Ne. Zdaj, če temu zdaj tako ne vem, meni je tale kolega Lobnikar povedal, da smo mi sicer imeli priložnost to romsko problematiko urediti, pa da je nismo. Jaz sem vesel, da so zdaj, da se kolega Lobnikar, kot državni sekretar na notranjem ministrstvu, bo imel to priložnost, pa bo to zaenkrat uredil za vnaprej. Jaz ga potem spodbujam in mu bom izrekel vso, bom rekel, pohvalo, ko mu bo to nedvomno uspelo, tako kot je obljuboval. Kako komentirate vzpostavitev posebne enote za varovanje, ki si jo je omislil premier Robert Golob?
V policiji obstaja zelo strokovno profesionalna enota, Center za varnost in zaščito, ki se je veliko krat izkazala v najbolj zahtevnih okoljih varovanja, najbolj izpostavljenih svetovnih državnikov in seveda tudi politikov v Sloveniji. Se pravi, ta služba obstaja, deluje, na nek način me preseneča, zakaj bi si želeli iti izven tega okvirja. Ta služba ima to znanje, ima sredstva za to naprej. Seveda je to odločitev premiera oziroma predsednika vlade. Tudi mogoče iz te zgodbe ne bi delal nekega problema. Zdaj, če to ostane zgolj na tem, da je to zgolj in samo vprašanje varovanja predsednika vlade, ne pa še kaj drugega, ne? Ker za vse drugo imamo inštitucije, ki so zakonsko določene in prav je, da jih v pravni državi tudi spoštujemo in udejanjamo. Hvala in lep pozdrav. Hvala tudi vam za povabilo. To je bilo vse, drage gledalke in gledalci. Želimo vam lep konec tedna. Lep pozdrav.